Danes se nahajamo na prizorišču vaje uprizarjanja letalske nesreče, tukaj na letališču Cerklje. Vidimo, tukaj tudi v kadru zadaj, kako poteka oskrbovanje ranjencev. Vaja je bila izvedena v realnem času, skratka, da resnično se izmeri čas, ki je potreben za prihod posameznih enot. Pomembno je poudariti tudi, da gre za sodelovanje vseh, tako vojske, policije, reševalcev, gasilcev, vseh služb in na tej vaji bomo dobili nek uvid, kje gre dobro, kje so mogoče še kakšni manki, seveda vsaki vaji sledi tudi analiza in vse to pa s ciljem, da če resnično pride do takšne nesreče, da se vemo ravnati na podlagi teh izkušenj. Danes je tukaj na obisku tudi ministrica za obrambo Severne Makedonije in z zanimanjem si je ogledala vajo, ker tudi oni razmišljajo, da bi vzpostavili podoben sistem, kot ga imamo mi, zaščite in reševanja. Se pravi, tudi po tej plati je ta vaja izjemno koristna. No, naš sistem je, kot ste že omenil, malce drugačen kot drugih zahodnoevropskih državah. V čem so boljši, slabši? Ja, naš sistem je drugačen v tem, da ponavadi gasilci in zaščita in reševanje spada pod notranje ministrstvo, pri nas spada pod obrambno ministrstvo in pri nas je ta sistem pokazal kot dober, da funkcionira. Upravili smo tudi menjavo v vodstvu uprave za zaščito in reševanje, ker smo ugotovili na podlagi nekih poročil inšpekcijskih, da je treba zadeve izboljšati in to je bilo narejeno s tem ciljem, tako da naš sistem, da bo deloval tudi v bodoče, da bo še naprej se odzival na vse krizne situacije, tudi zlasti na take možne, kot smo danes priča tej vaji. In zato je pomembno predvsem to, včasih je predvsem problem to, da službe niso dovolj povezane med seboj, da se včasih govori mi, vi, oni. Treba se začeti zavedati, da smo vsi mi, nihče ni oni ali vi, vsi smo ista ekipa in to odloča in sekunde odločajo o razliki med življenjem in smrtjo.